losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. Tole za nama je po mojem mnenju še vedno eden najlepših in najboljših družinskih enoprostorcev oziroma avtomobilov, ki ima v srednji vrsti tri samostojne sedeže, ki ga danes lahko kupite. In ker taki avti nažalost zgubljajo na priljubljenosti zaradi tega, ker na trg prihajajo tisti malo višji, se pravi SUV, križanci, so pri Fordu malo osvežili tole motorno paleto in dodali en nov pogonski sklop. Se pravi, tale S-Max ima 2,5 litrski benzinski motor, pol ima pa še v bistvu baterija z elektromotorjem in tale baterija ima zmogljivost 1,1 kWh, se pravi, s pomočjo tega lahko delno voste na elektriko oziroma lahko ste sem na elektriko, ampak ne boste premahovali kakšnih daljših razdalj, drugač pa bo pomagala pri speljevanju, pri pospeševanju, pa napajala druge električne uporabnike. In to je v bistvu tudi glavna novost tega S-Maxa. Vse ostalo načeloma ostaja enako, zdaj pa za tiste, ki se mogoče prvič zanimate za S-Maxa, mogoče za nakup, pa si ga poglejmo malo bližje. Tale tukaj za mano je v opremi ST-Line, kar pa pomeni, da poleg črne barve karoserije pride v črni barvi tudi vse ostalo. Maska, satovje, letvice prstrani, strešni nosilci, praktično avto je v celoti črn, razen pratišča imajo brušen rob. Potem pa aktivni žarometi v LED tehniki, pa tudi dinamični smerniki, ki se tako lepo postopoma prižigajo, pa seveda tudi LED meglenke. Vse skupaj pa zaključijo tudi športno oblikovanje odbijači spredaj in zadaj in pa stranski pregovi. Zdaj, Andraž je že večinoma povejo tudi pri sprednjem delu tudi za stranski del, kar jaz lahko dodam še tole, da ima tale 18-palčna platišča, mogoče bi malo lep izgledala kakšna 19-palčna, ali jih malo večji, zaradi tega, ker tale črna barva kar malo vse ubije. Na boku ima še ST-Line značko, zdaj pa pejmo še na zadnji del. Ok, na zadnjem delu opazimo tale malo večji strešni spoiler, pol edino kar seka ven, pač pri celotni črni zunanjosti tega avta, je tale krom letvica, pa priznam, ni mi lih najbolj všeč, da so v bistvu tisti izpušni nastavki, da jih ni več oziroma da so skriti, difuzor je ostal pa isti. Vsi tisti, ki imate doma S-Max, se lahko z mano strinjate, da je v bistvu tale pretlažen, ki je tešen tovorni kombi oziroma ima res ogromno placa. Na voljo je v 5-sedežni obliki ali pa v 7-sedežni, tale ima 5 sedežev, pa tukaj ima v bistvu še tele gumbe za zlaganje, te v bistvu druge vrste, ogromno prostora, zdaj spodi pa nima še kakšnega predala, zaradi tega, ki v bistvu, kot sem že rekel, je na voljo 7 sedeži, spodaj se nahaja pa še baterija. ST-Line opremi dobite tudi notranjost v črni barvi, to pomeni tudi strop, ki ga mogoče naredi mečkem bolj utesnjenega, športnega, ampak prostora pa vse ne zmanjka. Tako, kot sem že na začetku omenil, so tele sedeži v srednji vrsti pomični naprej in nazaj, lahko pa spreminjate tudi naklon, tako da če ste malo utrujeni, se enostavno malo poležete nazaj. Na tem delu imamo potem tudi mečken priklopov za elektriko, pa zračnike, pa seveda tudi odlagalne površine, med drugim pa tudi tele misce, tako da lahko kaj pojeste ali pa mogoče naslonite gor svojo tablico. S-Max je sicer v notranjosti prvi kandidat za kakšno prenovo, za malo update-a, ampak tale del tukaj mi je pa še zmer izredno všeč. Tak minimalističen, lepa kombinacija materialov in barv, odlagalnih površin ne manjka, pa tudi tukaj so se še zmeri ohranili to ogromno brezno, kamer lahko spravite lih, kar si zamislite. Sinkov sistem, pa seveda tudi tukaj gori en velik predal. Zdaj, kar se pa tiče voznikovega dela, volan je sicer že mečkan zastarel, še zmer ima ogromno enih kontrol, pa tudi tale inštrumentalna plošča tukaj je samo delno digitalna, ampak je pa ta lepši del, kjer so v bistvu vse informacije digitalno izpisane, samo številke za hitrost in pa za obrate ostaje analogne. ST-Line-u seveda dobimo tudi rdeče kontrastne šive, sedeži so iz dveh tkanin, delno usnje in pa alkantara, ki je tudi perforirana, pa seveda nekaj karbonskih dodatkov pa krom letvic v notranjosti. Kar se tiče dodatne opreme, še vedno S-Maxa lahko naložite do te mere, da zadovoli vaše potrebe po udobju, po zabavi, tudi zvočni sistem lahko nadgradite na Bang & Olufsen, ki je zelo dober v takem avtu, in pa tudi asistenčni sistemi, ki jih imajo zdaj že vsi sodobni Fordi, se pravi nadzor prometa spredaj, parkirni senzori spredaj zadej, kamera spredaj in zadej in pa praktično vse, kar si lahko zamislite. Prej na začetku sem že povedal, da tale pač hibridni motor, se pravi ima 2,5 litrski benzinski motor z elektromotorjem pa baterijo.
Skupna moč je 190 konjskih moči, kar ni tako slabo, tudi fajn pa ti. Lepo se premakne, ja. Ima pa tudi v bistvu tale brezstopenski samodejni menjalnik, ka pa tudi ful dobro predstavlja, jaz sem bil kar presenečen. Ja, temu avtu zelo paše ta karakteristika, tako da je udoben med vožnjo, tudi malo dinamičen, sploh zato, ker je S-Line, ima tudi malo znižano podvozje. Tako da ja, če vam kdaj zapaše, se lahko tudi malo pozabavate z njim. Je pa tole edini pogonski sklop, ki ga zelo dobite pri novem S-Max, pač bencina ali pa dizla, ni več, sem še hibrid. Ja, tale vrsta avtov počasi zumira, nadomestili ga bodo pač, kot sem že rekla, crossover, SUV in podobno, ampak mislim, da prostornost, ki jo ponuja, se bo pa težko nadomestila s čim drugim. Ja. To je to od tele kratke predstavitve, zdaj pa v bistvu rabba tale avto dobiti tudi na test, zato da bova dejansko lahko sprobala, koliko učinkovit je ta pogonski sklop pri tem avtu in če se to dejansko splača. Koliko blizu prijema dizlo recimo? Ja, to bi bil kar dober benchmark, ker dizla sva že imela na testu in nam je bil zelo všeč, tako da vidimo, kako se obnese pa taka varianta.